Zdravo. Evo, deo mi za jedne par stvari pogledati, kratak tutorial glede barne korekcije. Se pravi, tukaj imamo mi en posnetek, ki je pač čisto surov. Zdaj, ponovadi smo barno korekcijo delali z Fast Color Correctorjem, ki gre nekako takole. Pogledate, pač tukaj se razširite in tako dalje. Pač vzamete barno temperaturo, poklikate, greste malo dol, premaknite, ko hočete imeti črno, ko hočete imeti belo in tako dalje. To je zdaj osnova. Zdaj ta stvar nekako izgleda malo prežgano, ampak takole nekako, da pač ni ozadje preveč sivo. Zdaj, to je osnovna varianta, ampak včasih je treba vzeti nekaj močnejšega, zaradi tega, ker so preprosto slike, oziroma ker je surov material preprosto preslab. In takrat se vzame nadgradnjo tega orodja, ki se mu reče three-way color corrector. Se ga da gor in ta stvar ima barvne tone razdeljene na tri različna področja. Se pravi, če gremo lepo čisto preprosto čez, tukaj je output. Composite je pač ta originalna slika. Potem tukaj luma, se pravi črno-belo. Maska, ki je trenutno bela, ker pač nič ni označeno. Potem pa tukaj še tonal range oziroma pač tonski razpon. In tukaj imate zdaj sence, ki so barvne črno, midtones, ki so barvne sivo, in highlights, ki so barvne belo, ampak jih na tej sliki pač ni, ker preprosto je bila slika posneta v preslabih pogojih. Zdaj, kako se s tem orodjem dela? Če gremo nazaj na Composite in gremo spodaj pogledat. Zdaj, tale stvar je nekako bistvena. Tukaj pač imate master, ki je dobesedno isti kakor v Fast Color Correctorju. Potem je posebej shadows, midtones in highlights. Zdaj, če vzamemo highlights in tukaj pač mi premikamo temperaturo, se ne bo nič zgodilo. Če gremo pa mi na primer na midtones pa premikamo temperaturo, pa vidite, da se nekaj že dogaja. Zdaj, kaj mi natančno tukaj naredimo? Najprej bom resetiral, da se mi povrne v prvotno stanje. Izberem midtone, se pravi ta bela področja, oziroma siva področja, ki jih hočem narediti bela. Grem spodaj, imam tukaj zdaj tale velik drsnik, se pravi midtones, black, grey pa white. Zdaj, jaz predvsem želim, da so ta siva področja bela, se pravi, zagrabim nivoje bele, jih pač malo dol stisnem, lahko grem kar daleč, ko tole orodje ni zelo občutljivo, in spustim pač to, kakor jih želim, lahko na primer nekaj takega. Lahko tudi malo premaknem črne, ampak to enostavno samo poveča sence, ker pa zdajle ne rabim. Se pravi, stvar nekako zdajle izgleda. Gremo zdaj na sence, kjer bomo povečali razpon, se pravi, črne bomo naredili malenkost, to ni ta, ta zgornji je, pardon, pardon. Naredimo malo bolj črne, pa bele malo bolj bele, se pravi, posvetlimo. No, malo šlo. Pa potem lahko s tem, če gremo v desno, naredimo celo stvar malo bolj svetlo ali pa malo bolj temno. Mi bomo ciljali nekako na nekaj takega. Pa še na midtones bomo stvar naredili malo svetlejšo. Takole. Pa takole. Zdaj, verjetno vidite, da stvar ne izgleda realistično, ampak izgleda pa nekako vsaj zanimivo. In to je tisto, kar gledalca privabi. Zdaj, druga stvar, ki jo je treba narediti, je treba popraviti malo barvno temperaturo, zato ker tale stvar preprosto malo vleče preveč na zeleno. Pa še če malo spremenite barvno temperaturo, bo mogoče slika malo bolj zanimiva, malo več takega stila, bo imela takega priokusa. Se pravi, kako to naredimo? Zdaj, v Fast Color Correctorju ste vzeli pač tale eyedropper tool in ste nekako poklikali. Ampak tukaj pa tega ni v tej verziji. Se pravi, to so midtones, shadows pa highlights. Zdaj, stvar je zelena, se pravi, to je ta delček zelen, vi pa greste naravnost v drugo smer, se pravi proti vijolični. Zdaj, to je malo preveč, malo treba iti po občutku, malo bolj noter,
strel malo vijoličnega preokusa, pa mogoče malo že proti modri. Pa malo manj. Zdaj, vse te stvari lahko potem tudi ročno popravljate. Ampak stvar je nekako, v tem je keč, no, pač treba je posebej, narediti bele, pa posebej, sive, pa posebej črne. Zdaj, tale stvar meni iskreno ni čisto všeč, bom jaz še kar malo popravil bele, pa bom stvar kar malo prežgal. Zdaj, da pogledamo razliko, lahko tukaj damo show split view. Se pravi, to je ta nova, to je ta stara. Če jaz zdaj dodam to, vertikalno, se precej razlika opazi. To je bil originalen posnetek, to je pa zdaj ta naš, ta novi. In to je nekako to.